Zdravo, živa. Lepo vas je videti po enem letu. Kako si, Kej? A se me še spomniš? Malo. Malo? Moja prva misel pred ponovnim srečanjem z Nejcem in Nastjo je bila, je res že minilo eno leto. Kako hitro beži čas. A ste bili kdaj že tako slabo, da ste si rekli, ni vredno? Ja, je bilo. Ampak nisem imela občutka, da ni vredno. Vredno se mi je vedno zdelo, ampak telo je bilo izčrpano od kašla in pač nisem imela več moči. Takrat sem mislila, da še najboljše bi bilo vsega konec. Enostavno ni bilo več kam pikati, ni bilo žil. Ne? Je bilo že toliko zvadanja, samo mišijo žile, samo pokale žile, leto in pol star otrok, ni bilo drugega za pričakovati. Ti si pa pogumen fant. A veš, da imajo sam pogumni fantje kakšno brzgotino? Ja. Zaradi poguma in neverjetne vztrajnosti pa Nastina pljučna funkcija ni padla. Pred enim letom je zmogla le 8 sekund poskokov. Danes jih brez težav dela več kot 30 sekund. 10, še, super. Največji napredek pa se pozna pri kakovosti njenega življenja. Tale hribček je bil mnogo leta moj absolutni cilj. Ko čudež se je zgodilo, da mi zahodimo mimo tega hriba, se ga spominjamo in gremo na daljšo pot. Več kot 15 minut hoje je bila pred enim letom Nastina nepredstavljiva želja. Danes v družbi nečakov sprehodi trajajo tudi več kot uro in pol. To je v bistvu ta kvaliteta življenja, po kateri sem že dolgo hrepenila. Jo živim polno, vsak dan, ko je možno. Jo. A pa zdaj? Ti pomagam? Tukaj je most. Ne le preko mostu. Nejc že od rojstva premaguje vse možne ovire, ki si jih večina ne zna niti predstavljati. Ne mi povej, a si bil okay, bolan ali si bil zdrav? Nek bolan. No, mi jih skušamo pozabiti slabe trenutke. So vzponi in padci, kot se posod, ampak prevladujejo to leto lepši trenutki. Odkar sva se nazadnje videla, je pridobil nekaj centimetrov. Končal je prvi razred, uči se brati. Deliče! Osvojil je nekaj novih medalj, pred dnevi pa je že tretjič postal bratranec. Danes pa je fešta. A še pred žuro me postavi pred preizkus. Lani se namreč pri nogometu nisem najbolj izkazala. Ne moreš braniti, ne ravno tako. Kako mi je šlo? Malček boljše. Ta-dam! Zaradi treningov, ki smo mu jih omogočili z akcijo Mali korak, je letos bolj zdrav in v boljši kondiciji. Njegova mama pa je vsaj malo razbremenjena. Jaz sem mama, jaz ga mogla tartati, ljubčkati, ne, pa mama vzhozi, dej še to. Sedaj pri vajah pomaga osebna trenerka. Nejčev in očitno tudi moj nov izziv pa so skletce. 15, čestitam! Pet. Ja, zdaj pa jaz vem, zakaj si ti mene premagal s kletca. Ker imaš ti osebno trenerko, jaz te pa nimam. Prav? Naročijo. Naročijo. Po pošti. Po pošti pride? Ja. Grda beseda, ki mu bo zaznamovala vse življenje, pa je zanj še vedno pretežka. Čistična pretežka. Kaj si najbolj želite za Nejca? Ja, da sploh ne bi bil bolan, ne? Čeprav njemu se ne vidi, on to zelo dobro kaže, da bi bil čim bolj zdrav. Vsi še vedno upamo, da bo nekega dne cistična fibroza tudi ozdravljiva bolezen. Do takrat pa so obsojeni na borbo, s katero si podaljšujejo življenje. Štiriperesna deteljca. Kaj si boste zaželeli? Da bi bilo še eno takšno leto, kot je letos. Bilo bo čist dovolj. In če se vrnem na začetek, čas res hitro beži, a če pomislim na napredek Nastje in Nejca, je neverjetno, da sta vse to zmogla le v letu dni.